Jutri nas čaka drugi letošnji štajersko-prekmurski derbi. V Ljudski vrt odhajamo s popotnico odlične igre proti Domžalam. Ja, zelo pomembno je, da smo v zadnji tekmi bili na zelo visokem nivoju, tako fizično kot mentalno. Moram povedati še enkrat, mislim, da njihov vratar imel življenjsko tekmo, da ti obraniš toliko priložnosti in tudi udarcev, ki so bili dobro izvedeni. Tako da z našega stališča smo za prikazni zadovoljni, seveda za točkovno bero pa ne, ker mislim, da smo si zaslužili več. Ja, sigurno je pozitivna, ker mislim, da smo odigrali eno od boljših tekmi te sezone, ampak sigurno, da lahko žalimo za te dve pike, ki smo jih izgubili, ki smo prijeli ta zadetek za 1-1. Na prvem letošnjem medsebojnem srečanju smo slavili z 2-0, a smo ob tem na igrišču tudi trpeli. Kakšno tekmo lahko pričakujemo jutri? Upam, da ne, zelo se razlo, ker to je tekma res, na kateri smo trpeli. Rezultatsko smo bili uspešni, ampak mislim, da niti jaz, niti igralci si tega ne želimo. Bili smo v drugem obdobju, tako fizično kot mentalno smo bili kar prazni, ampak se pravim, zadnje tekme kažejo to, da je forma dosti višja kot bila in verjamem, da ne bomo tako trpeli. Ja, sigurno, ker dosti je takih tekmik, ki trpimo, ko igramo z malo boljši nasprotniki, ko se postavimo v ta defensivni blok, ampak mislim, da bo tudi zdaj tako neka tekma, ampak mislim, da bomo poskušali narediti čim več možno iz te tekme. Maribor je v zadnjih krogih veliko krat igral z različno enajsterico in različno postavitvijo ekipe. Naš trener v tem ne vidi težave. Sama postavitev na igrišču je zelo relativna. In DNK igralcev in principi igralcev so ne glede na postavitev pri Mariboru enaki. Tako da pri njih so se stvari se ne spreminjajo, imajo neke drugačne zamisli, katere so začeli dojemati oziroma sprejemati z novim trenerjem, ampak sama postavitev ni toliko pomembna, koliko so njihovi principi tisti, kateri so in fazi obrambe in fazi napada zelo, zelo izraženi. Ja, sigurno poskušali smo se pripraviti kot na vsaki drugi nasprotnik, ko sem povedal, poskušali bomo odkriti njihove slabosti, to da oni rotirajo, to njihova zadeva, mi moramo poskušati. Dosta dobro jih poznamo, tako da moramo od vsakega posameznika iti in jim vzeti to, kaj jim najbolje gre. Pozitivne novice pred tekmo so te, da je zdravstveno stanje v klubu nekoliko boljše. V redu, zdravstveni karton se izboljšuje, nič novega ni, razen to, da je 5 igralcev out in Matko in Alen sta out do konca tega jesenska dela, verjamem, da bo ta se v pripravah pridružal čim prej, plus oni trije, ki so že od dalj časa odsotni, Simič, Karamarko in Mandić, ampak glede na prejšnjo stanje, ki nam imamo kar po 7, 8, 9 igralcev, je sedaj to stanje zelo pozitivno. Bodo pa v Ljudskem vrtu za boljše vzdušje ponovno manjkali navijači? Ja, sigurno, pogotovo na takih derbih, da bude to čim boljša tekma, ampak moramo se prilagoditi, kako je, dosti je že časa s tem. Smo se že prilagodili, ampak sigurno, da nam falijo naši navijači. Res je, in v teh tekmah Maribora in Mure, ali je to v Murski Soboti, ali to v Mariboru, dajo navijači tisti neki draž in je že čas, da se vrnejo in res pogrešamo jih odvedno, ampak kljub temu, da vemo, da so z nami, ampak zdaj pa že res sem tudi zadnjič dejal, da je zdaj pa že čas, da oziroma jih zelo, zelo pogrešam, tako da komaj čakam, da se vrnem na tribune. V boj za nove točke se bomo podali jutri ob 17:15.